Ker smo na tleh, pa brez energije, pa sprazneni, je v bistvu najbolj pametno, da počivamo, ampak včasih to ni možno in takrat nam lahko zelo na pomoč priskočijo poživilna, osvežilna, eterična olja, ki rahlo dvigajo tudi pritisk, pa spodbujajo prekrvavitev, pa tudi mentalne sposobnosti izboljšujejo. In sicer ena velika skupina takih olj so eterična olja iglavcev, se pravi borovcev, smreke, jelke, ciprese, brinja. Vsa ta eterična olja imajo skupno potezo to, da nas nekako spravijo po konci, da nas zravnajo, da nam dajo un začetni zagon, se pravi, kadar smo že utrujeni od dela, pa bi se radi malo dvignili, si koncentracijo zboljšali, takrat uporabimo ta olja naprimer v difuzorju. Potem naslednje olje, ki izjemno poživlja in to v trenutku, ko ga uporabimo, je spet olje poprove mete. Zdaj ni treba, lahko tudi pijemo metin čaj, tudi poživlja, lahko žvečemo metine listke. Najlažje je pa tako, da si ga razrečimo v jojobinem vosku ali pa enem maščobnem olju, kar močno mešanco in si s tem zmasiramo sence ali pa vrat. Lahko si ga pa tudi kapnemo na dlani, eno kapljico razmažemo, tako kupolasto zložimo dlani pred nos in zelo globoko dihnemo in dobesedno čutimo, kako nam razbistrimo žgane in kako nas prebudi. Tako da meta je neprecenljiva, kadar smo utrujeni. Potem čudovita olja, za utrujenost so pa tudi olja agrumov oziroma iz lupin citrusov, jih ponavad stiskajo in med njimi bi pa najbolj izpostavila bergamotko, pa limono, pa grenivko. Ker to so poživilna olja, ki nas v momentu prebudijo, mogoče tista mehkejša olja agrumov, ala mandarina pa pomaranča, tudi malo pomirjevalno delujejo. Tako da tukaj bi bolj ostrejša olja agrumov priporočila. Moram pa upozoriti, da če si delamo parfume ali pa masažne mešance ali pa negovalne z olji agrumov, da po uporabi takih pripravkov ne smemo na sonce še 12 ur. Zato, ker ta olja so taka, da se pod vplivom sončnih žarkov UV sevanja kemično spremenijo na ta način, da škodijo naši koži, da lahko sprožajo ekceme, večje opekline sončne in tudi povečajo možnosti, da bomo dobili kožnega raka, če jih nekritično uporabljamo na soncu. Tako da z agrumskimi olji moramo biti previdni in v glavnem jaz bi jih priporočala največ v difuzorjih. Potem nepogrešljiv za povečanje mentalnih sposobnosti je pa tudi rožmarin. Vsi poznamo izrek rožmarin, lep spomin. To pa zato, ker uporaba vonja rožmarina dejansko povečuje znanstveno dokazano umske sposobnosti, koncentracijo pa spomin. In zato ga uporabljamo pač za boljšo delovno storilnost, pa kadar smo utrujeni. Na enak način, zelo pomaga tudi, če samo iz flaške povohamo. Tako da jo ne damo prebliz nosu, da jo rahlo potresamo in lovimo von iz nje. Skratka, vsa zeliščna, citronasta olja ostrega vonja so olja, ki preganjajo utrujenost. Tako bi zaključila.